Gospe in gospodje, prijetno je takole. Prijetno, če veš, da sedi tamle za klaviaturami človek, ki je izjemno skromen. Tako skromen, da že lep del svojega življenja prizadevno zbira denar za helikopter. Vse življenje si je želel, da bi bil pilot, da bi letel visoko. Kasneje se je povsem po nesreči srečal s skromnostjo in je postal glasbenik. Ampak ta skromnost ga je pripeljala tako daleč, da zdaj glasbeniki koliko toliko dobro zaslužijo, da določen odstotek svojega honorarja na stran in zbira za helikopter. Želim vam vsem skupaj, da bi vas svojo klaviaturo zabaval in da bi pravzaprav pomagal nam trem, predvsem meni, kajti v taki družbi, kot sta kralja, se človek ne hote počuti manj kraljevskega. To sta kralja v svojih genih. Veliko lažje govorim, kada mi pri tem pomaga Dominikrat. Razmišljal sem, kaj naj ju sprašujem. O njima veste veliko. Najbrž veste, da je Marjan kralj človek, ki ne mara žensk, ki ga ne vznemirjajo, da je Boris kralj človek, ki še nikoli, pravzaprav zelo redko, pride v gostilno. Boris, dober večer najprej tebi. Dober večer. Saj to so verjetno trači, da si ti spoznal ženo v gostilni. Ja, to je pa res. Še nekaj moram po pravici povedati, da nisem bil čist preseben. Dokaz za to je to, da sem jo tudi oženil. Pravijo, da si prišel precej pozno v gostilno. Kje je bilo to na Trojana? Ja, to je bilo pa na Trojana. Da te pravzaprav niso spustili noter, potem pa se je prikazal angel, ti pa šapko morož. Kako je že bilo tisto? Ja, z pisateljem Hinkom, ki pisateljuje tlele na Homcu nekje, so se vračala z neke premiere in tam so na tisti premiere dobil šopek rož. Nekjer ni bilo dobrega zapiti, sva rekla, greva na Trojane iz Slovenjgradca, so se vračala, prideva do vrat, Trojane zaprte, oziroma neka kelnerca je bila na vratih in pravi, ne, tovariša zapiramo. Te pa pride na mlado dekle, zadnja prav, ne, kar peta noter, Franska, pusti ju, tako gospoda pa jaz poznam. Prišla sva noter, dala nama je mizo, jedla nisva nič, ampak nadaljevala sva pitje, povabila sva tudi nekaj zraven in po 4 ure sem rekel, da sem mi všeč, da bi jo ženil, no pa sem jo res. V kraljevi družini znajo biti zadeve zelo preproste. Tako preproste, da so včasih komaj verjetne. Poglejte si tega mladeniča, tule, ne vem, koliko vam deluje Marjan kralj v tem trenutku poskoča. Ampak, Marjan, ali priznaš, da so ti nekoč govorili, da si tak kot gumi elastika? In to včasih, ko si plesal pri Francetu Marotu. No, moram povedati nekaj, za tale, če dovolite, da mu reče moj prijatelj, Sivček, mu pravimo pri nas, laže. Drugač ne bi v radiju službi. Res je, bil sem nekoč pred davnimi leti, 20 let, sem vodil to skupino. Bil sem menda, tako pravijo, v pokojninski staž mi niso to upisali, najmlajši plesni učitelj. Danes imam pa neuritis, nič huda. To je neka oblika posebne bolezni, ja. Skratka, bil sem časem sem veliko plesal, no in potem pa, ker ni bilo denarja pri plesu, tudi ne, sem še po radio službo, ker nisem nič znal, to je jasno. Fant je bil preračunljiv od nekaj že. V radio ni šel v službo samo zato,
česar vam je zdaj omenil. Marjan Kralj, dobro večer, gospod. Marjan Kralj je pridobitniški človek. V radio je šel zato, ker je vedel, da bo bolj poskrbljeno za njegovo eksistenco, da se bo zgodilo, da mu bodo ozimnico prinašali v recepcijo. In tako se je zgodilo. Po cele gajbe jabolk je dobil, če to spet ni laž. Ne, res je. To je res. Mislim, da sem eden najbolj skorumpiranih ljudi v tej naši preljubi slovenski domovini. Če bi vi vedeli, koliko klobas, jabolk, ki so ga zela in karfjolc in regrada spomladi se že dobil, bi vam res težko povedal, kako sem neskončno zares korumpiran. Moram povedati neko zanimivo stvar. Zdajle popoldne sem snemal oddajo za nedeljo in sem spet pri tej pomladi, pri penzionistih, pri regradu. Nekoč 10 let, mogoče 20 let od tega nazaj, sem enkrat rekel, penzionisti, nič se ne sekirajte, zima je prekraj, pomlad prihaja, zdaj pa vsi na nivo regrad nabirati, pa če boste kaj preveč nabrali, pa ga mi preneste. Žal, da sem to povedal. Kajti žena je rekla od tistega momenta naprej, da regrada ne je več, ker so ga prinesli toliko, da so vsi, Olgica se veste, vsi naši fantje v vratarnici, vsi naši receptorji, vse naše tovarišice, ki tipkajo naše oddaje, so imele regrada za dost, tako za njih 5 let. Moram mojega brata malo korigirati. V začetku je rekel, da je Silvo lažnivc, zato je prišel na radio službo. Ampak tudi Marjan ni daleč od tega. Govori o regradu, pa sam o regradu, to pa da mu že 20 let iz Prekmurja vsako leto, ko jurčki pridejo na beli dan, eno gajbo izbranih jurčkov, ki so taki, če bi jih dal šravštok, da so čisto vsi enaki, pošljejo in dostavijo po šoferju, to pa zamolčuje. Poglejte ta dva moža. Človek nehote pomisli, kdo je v čigavi senci, kdo je bolj znan, kdo je bolj slab. Ko sem bil pred nekaj tedni s prijateljem na obisku v vojašnici, se nisem čudil, da tam še vedno stojijo Titove slike. Globoko pa sem se začudil, ker v vojašnici niso visele slike Marjana Kralja. Tudi Tito je navaden Marjan. Ti si vendar človek v vojašnici. Hvala lepa, Silvo, se ne treba. Hotel sem povedati, o tej senci bi se dalo govoriti še in še. Res pa je, da se mi pa začuda z bratom, oprosti, dobro razumeva. In res je, da je recimo Boris prišel v neko gostilno, bilo je na avtocesti, tamle Ljubljana Razdrtov, in ga je nekdo pobaral, je rekel, dober dan, tovariš Kralj. Je rekel Boris, dober dan. Prav poslušaj, Marjan, ne, oprostite, jaz sem Boris, Tihbot. Ti si Marjan. Ne, oprostite, res sem Boris, ne, ti si Marjan. Tihbot, ker te poznam, je rekel. Večkrat je bil nadelan. Tihbot, prav, zdaj te jaz častim s flašo pira, zato ker sem Marjan Kralj. Ampak res, oprostite, prosim, jaz nisem Marjan Kralj, ampak jaz sem Boris Kralj. A res? A nis Marjan Kralj? Ne, jaz sem Boris. Prav je rekel, pol pa ti meni flašo pira.
Boris, kakšne so pa tvoje izkušnje s tem, kdo je Marjan doskrat v javnosti govori, da živi v moji senci, ampak to je lažnivc, ponovno vam povedali. Recimo, jaz sem privatno jager in... celo življenje. Ja, jagri lažemo. Vse, kar povemo, je treba 6 deliti, prav moja žena. No, ampak v kakšno odročno gostilno, tako, ko pridemo z gozda ven, sem že šel, in ko sem prišel noter, pa v gostilno, pa je bilo par nabasanih fantov, pa tudi prav, a ne, da si ti Marjan Kralj? Prav, ne, nisem Marjan, nisem brat Boris. Prav, vse je vseeno. In preden sem mu natančno vse pojasnil, kako je, da ni vse en in tako dalje, sem mu tudi po 8 pelinkovcev že pred sabo. Ampak ne na svoj račun, na Marjanu. To je pogosto pomembno vprašanje, kdo je kdo v kraljevi družini. Tudi sam imam nekaj izkušenj, prišla je ženička, rekla gospod Janšik, vi imate pogovor z Borisom in Marjanom Kraljem, kako bom pa videla, kdo je Boris, kdo pa Marjan? Pa se je nekdo oglasil tam blizu, pa je rekel, Boris je tisti, ki ima depliciran gobec. Naj povem o Borisu Kralju, kar najbrž že veste. Igral je 37 let, odigral je 136 vlog v gledališču, od tega 66 glavnih. Igral je v 43 filmskih vlogah, nastopal v 42 televizijskih igrah, po več kot 7000 radijskih igrah. Imel je najmanj 1000 nastopov po tovarnah in več kot 300 nastopov po šolah. Boris, kaj zate pomembneje? Zdaj razmišljamo o ženskah. Imeti rad ali ljubiti? Ja, kakor kdaj. Ko sem bil mlad, je bilo sigurno pomembnejše ljubiti. Zdaj sem pač v tistih letih, ko počas že iz moškega postajam teta. Zdaj pa moram povedati, da pa bolj cenim imeti rad, ker na ljubezen se ne morem več zanašati. Vem za tete, ki pravijo, da bi še vedno šle kam s takšno teto. Naj povem še nekaj o Marjanu Kralju, ki morda v tem trenutku uspešno ali ne skriva, da je bil tudi ta človek, saj veste, filmski igralec. Igral je v prvem slovenskem filmu z naslovom 3 zgodbe, po filmu Svet na Kajžarju, po filmu Dobri stari pianino, po Kekcu, pa v televizijski seriji o Vozu. Kako to, da te niso povabili v Hollywood, Marjan? Najbrž nisem imel dovolj pametnega ksihta, da nisem danes pristal na televiziji igrivo marsikaj drugega. Kljub temu, da smo na televiziji mnogo nastopali s bratom skupaj. Najbrž so neke pomanjkljivosti, veš, Silvo. Priznam, tako kot ti, zadnjih 10 let, kolikor delaš pri nas, prosti, tako si mlad. Moram povedati, da je ta radijski medij čisto nekaj posebnega. Ne vem, če sem povedal dovolj natančno. Radijski medij je radio. To je tisti, ki vam dela družbo takrat, ko si ga ne želite, pač pa, ko se ga ne nadejate. To je vaš sopotnik. Televizija je nekje medij, ki vas opira vizualno, glasbeno, audijalno. Morate poslušati, morate gledati. Radio je pa to nekaj tako mimogrede. No, ampak radio je tudi Marjan teater, je tudi gledališče. Vsekakor. Drugače nikoli ne more na radio noben uspeti, če ni igralec. Ti si pravzaprav na radiju že dolgo večnost. Bil si v radijski gledališki skupini, ko si prišel sem na radio,
No, pa če izpustimo obdobje, ko si hodil v šolo s pištolo v žepu, to štorijo poznam, pa nočem, da zdaj zganjaš militaristično pripoved. Vem pravzaprav iz tvojega življenja marsikaj. In vem tudi, da obstaja neko radijsko ime, ob katerem postaneš globoko spoštljiv, ob katerem postaneš pravzaprav še vedno tudi učljiv. In od koga pravzaprav včasih še vedno porabiš tudi kakšno domislico in šalo. Te lahko preginjam. Torej, moj učitelj, tudi radijski učitelj za Borisa, Boris je potem se predal absolutno gledališču, kljub temu, da je ostal zvest in je še danes zvest radio, televiziji. No, ti si studiral, kar se tiče gledališča. Mislim, moj učitelj je bil pa Frane Milčinski Ježek. In to je bil tako čudovit človek. To je bil tako čudovit človek, da vam ne more povedati. Bil je zelo debel, tako kot jaz. Rekel je, Marjan, ti moraš dvakrat v kanclijo priti, da te sploh vidim. Frane Milčinski je bil neko slabo lastnost. Vsak dan je 5 minut zamudil. Pa ga je takrat gospod Abih, direktor generalni, vprašal, je rekel, Frane Milčinski, Ježek, poslušaj, no, pa pač vsak dan 5 minut zamudiš. Prav, ničko, da se 5 minut prej grem. Prav, edino, kar me moti pri celi zadevi je, da čakam, kdaj bom sam sebe na štengah srečal. No in nekoč, to je zdaj 35 let od tega, je v Ljubljano prišel Luna Park. Pripeljali so s seboj šotore, avtomobilčke, so se vozili in tako naprej. Zraven so pa pripeljali tudi panoptikum. V ta panoptikum so uštulili tudi bika, ki je imel 6 nog. Tule pod vratom sta mu rasla 2 izrastka in za tista 2 izrastka so trdili, da sta to 5. in 6. noga. No, in temu biku je bilo ime Hanzi. Iz Dunaja, von Dunaj so prišli dol, ne? Na kar je Frane Milčinski napisal pesmico temu Hanziju. Hanzi, bik ubog, ti preveč imaš nog, v lepo kašo si se zapletel. Kje je tisti čas, ko si še na vas svoje oči za kravam metal? Gledajo te vsi, občudujejo te vsi in plačujejo kovača. Zdaj pa res ne vem, hodik, kdo izmed nas je večji bik? Ali jaz, ali tisti, ki plača? Neverjetno, Marjan Kralj, šansonjer. Kot je komaj verjetno, Boris Kralj kmet. Kmet za ljubem polja, v oranje, v konje. Kmet, ki do takšne mere ljubi to svojo obrt, da se potem tako rekoč zjoče, ko mu kmetijo nacionalizirajo, vzamejo, zaplenijo. Ne, to so moje izmišljotine. Dejstvo pa je to, Boris, da nisi več kmet. Zakaj? Ja, zakaj? No, se to moje kmetovanje je bilo bolj hobi. Vendar resnici na ljubo,
Pripravljal sem se na to, da bi se sam s tem bavil, ko grem na penzion. Kupil sem kobilo, pa ga Kojna, sem pač v Kojne noro zaljubljen. Kojna sem prodal, ker me je zbolel, vendar tista kobila mi je dala v 2 letih še 2 žrebičke. Tako da sem imel 3 kobile že. In sem se čudovito imel z njimi. Vendar usoda je pač naresla, da me je drugič vsekal infarkt in sem moral vse prodati in s tem je bilo mojega kmetovanja po 2-3 letih konec. So ti konji kdaj podivjali? Ja, preden me je pa infarkt, so mi pa podivjali in so me dobro stresli, tako da sem bil 2 meseca v bolnici in sem brezpolomljen bil. Kaj bi storil, če bi ti žena podivjala? Ja, pa to izvijala. Ja, če še ni, lahko še bo. Nažalost, ali na srečo bo mlado ženo. In če imaš mlado ženo, moraš pričakovati vse. Ne vem, ali je točno ali ne, da so bili časi, ko je tega obozca tule na levi strani, ki je sicer imeniten mož in znan Slovenec, moral vzdrževati njegov brat Boris. Ali je to resnica, ali je to čista laž? No, seveda, to so bili drugačni časi kot danes. Nismo imeli kaj jesti. Boris je že 48. Mislim, da je bilo 48. leta, prišel v radio in mi je takrat dal take večkine kupončke smo imeli, da smo hodili v radijsko menzo in tam sem včasih pomalical kaj, silo me je povabil in tako naprej. Res vzdrževal me je, to mi še dosti naprej veče, ja. Si mu kaj hvaležen pri zdravju? Ne vem zakaj. Ne, verjemite mu, prav dosti ga nisem zdrževal. Res, veste, za tisti denar, ki sem ga dobil od prvih honorarjev, sem res kupil tiste mehne lističe, za katere smo potem kosila dobili. Ampak tiste lističi kupil sem jih za cel mesec. Vendar kaj enega 10 jih je zmanjkalo, zato ko smo jih prodajali, zato da smo imeli nekaj za piti. Kolegica me je vprašala, če se še vedno ohraniš v Marjanišču, ker si tako suh. Zdaj me, da gledal pokojninski zavod živi. Tako imenitno je prijateljevati s takimi možmi, po taki družbi, kjer je tudi veliko slavnih mož, seveda uglednih Slovencev in Slovenk. Zdaj me prav krepko zanima, kakšen odnos imaš ti, ne, ti Boris, do frajtonarice, pa recimo do cerkvenih zvonov. Ali si ti bogaboječi človek? Ja, no, takole bi rekel, če bi še enkrat mlad, pa to pamet, ki jo imam, bi se frajtonarico sigurno navadil, kar mi je všeč. Če bi pa druge zvoke, druga glasbila postavil v vzporedje z frajtonarico, bi bila pa frajtonarica verjetno šele na 4. mestu. Ker najljubši zvok mi je še zmeraj zvok vetrov, piš vetra, vendar seveda s pogojem, da sem tisti svoji samoti, v kateri zdaj v glavnem živim, odkar sem v penziji. Na drugo mesto je cerkveni zvon, na 3. pa klasične cerkvene orgle. No, pa bi prišla pa že frajtonarica. Ali tak človek, kot si ti, tako znan človek, no, pa tudi človek srednjih let, še kaj vrže oko po dekletih, po ženskah? Vrže ga že, sem odzivali. Veš, Sivo, ampak jaz bi zdaj tebe nekaj vprašal, da ne bi sem te spraševal. No, zdaj pa ima. Ne bom čist citiral, tudi ne bom povedal, kdo je to napisal, nisem jaz napisal, brez skrbi. Ti si napisal odzivnik. To je drugo. Ja. Prebral sem, ko si rekel, ko si tako znan, ko si slaven, tako nekako sem razumel. Prebral sem eno misel, ki pravi: mnogo ljudi, ki hodi po svetu s pokončno hrbtenico, ki imajo izdelan svoj življenjski nazor, nažalost nikoli ne zve,
da so bili v gledališču sveta samo statisti. Sprašujem te, kaj misliš ti na to misel? Jaz bi to misel dopolnil, da je pravzaprav posebno žalostno, če ostaneva pri filozofskem odnosu do teatra, da v življenju pogosto najslabši igralci igrajo najvidnejše vloge. Ja, mogoče bi bilo z mano odlutko? Ne, zdaj mislim, oprosti, zdaj sem bolj mislil na politike, na ljudi, ki oblikujejo to naše življenje, tudi na razne Hasane in podobne. In mislil sem še na nekaj. Mislil sem, kako nevzgojena sta bila videla kot otroka, kako nehvaležna in kako nista upoštevala želje svoje uboge matere, ki se je menda pred vaju vrgla na kolena in vaju prosila, odita karkoli že, samo nikoli igralca. Vidva pa za nalašč opadla v teater. Najprej eden, pa še drugi, no, pametnejši je odnehal, in pa ne je pametnejši, kako je ostal. Je to res, da vaju mati to prosila? Res, mama je pokleknila pred mene. Bila je preprosta ženska, mi je pokleknila in tako kot pri nas na Notranjskem pravimo, je Boga držala pred mano. Sklenila je roke. Ona je želela, da bi bil zdravnik. Vendar je nisem poslušal. No, za kazen sem moral pa to tlako potem 40 let delati. Imela je prav, ne bi smel iti v ta poklic. Samo to vem šele danes, takrat nisem vedel, nažalost. Poglejte tega možaka. Razumljivo. Izjemno všeč mi je. Enako všeč tudi Boris, ampak on je vendarle radijski človek in jaz sem tisti, ki se lahko od njega učim. Povzel sem, zdaj po tolikih letih to razmišljam, pred 19 leti sem imel z njim prvi intervju. To se pravi takoj, ko sem prišel iz vrtca. Razmišljam, kako je ta mož nekdaj bil sposoben dvakrat v enem dnevu priti na vrh Triglava. Koliko je ta mož prefotografiral v življenju. Koliko različnih hobijev je imel in mnogo od teh mu je ostalo še danes. In razmišljam naprej, Marjan, ali človek na trenutke začuti, da se stara? Ali si ti zdaj že blizu tega občutja? In kakšna so ta občutja? Ko prebiram pisma, verjemite mi, precej tega imam, imam občutek, da se ne staram. Kajti v vsakem drugem, če ne v vsakem pismu, je nekje zapisano, ti posluš, tis pa fejstic, posluš, tis ena orfaca, skratka nakladajo te mlade punčke zaradi tega, da bi dobile isto svojo melodijo in tako naprej. Skratka, se vem, to so čudovite laži, ne, to je krasno. Laže 35, 36 let v radio, to vem, kako to gre. Oprosti, laže tudi tvoja soproga Saša? Ne, kot ona pravi, ona pove vse po pravici. Laže pa tako, kot jaz. Hotel sem povedati nekaj, ko si me za Triglav vprašal, no, zdaj res zadnje 4 leta sem precej bolan zaradi tega, ker me noge ne držijo in tako naprej. Bil sem pa res dvakrat, en dan sem bil dvakrat na Triglavu. In sicer, če vas zanima, mogoče, Olgica, ti boš vedela, prišli smo ob 4 zjutraj v službo, prav sem poročila do 9. Ob 9 sem skočil v avto in sem divjal v Aljažev dom v Vratih, skočil na Kredarico in sem bil ob 5, 6 popoldne na vrh Triglava. Skočil nazaj na Kredarico, sem se razspal, ob 3 zjutraj sem vstal, se šel še enkrat na Kredarico, na vrh Triglava, na Kredarico dol, čez Prag v avto in sem bil drugi dan ob 2 popoldne spet v službi. Veš, kako je bil naš odnos takrat? Narejen. Skratka, zjutraj smo bili v službi od 4 do 9, drug dan pa od 2 do 7. Med tem časom sem bil pa res dvakrat na Triglavu. No, ampak še dobro zbijal, ne?
Mislim, za tiste čase, zdaj za današnje čase. Nisem pa vedel, da od laži tudi nogo povejo. Mare ima namreč težave dan brez noga. In to bo mene lovc učil, lagati. Ker mu ne morem priti niti do mezinca, ker te pa tako lažejo, veste. A veste tisti, ki moj brat ribe lovil v Krškem jezeru, veste? Ja. Pa je ujel tako veliko ribo, ki je ven potegnil, je bila v jezeru luknja. Če dovoliš, Marjan, pridružil bi se tvojim prijaznim očitkom glede lovstva. Spoštujem teater, vem, da je Boris Kralj odnehal v teatru v letih, ko povsod po svetu pravzaprav igrajo moški z največjo izpovedno močjo. Zakaj je odnehal malo kasneje? Bil je to protest. Vem tudi to, da je ta tenkočutni mož, ki zna posojati v življenju različne podobe, karakterje, značaje, ki je bil zdaj to, zdaj ono, ki je bil pravzaprav tudi na krilih slave, ugleda, da je ta mož postal, oprosti mi, Boris, o tem so že govorila objavci. Lov sem pogosto pravi objavci. In vem, da se je to zgodilo nekje na Pohorju, da si šel s prijateljem tja na lov in da se ti je nenadoma pokazal nov svet. Boris, kako moraš ustreliti srnjanka, kako moraš ubiti žival na jasi, ti tenkočuten človek. Kako bi odgovoril, da ne težko, takrat sem bil pa mlad. Takrat sem jaz na to gledal kot na šport. Seveda, ko sem kot človek zorel, se je tudi moj način, mišljenja, odnos do lova spremenil. Danes lahko rečem, da sem bolj gojitelj divjadi kot pa lovec. Vendar lahko bi vama obema in gostom povedal, da to le ni taka stvar, taka huda stvar, ker, a veste, konc koncev se mesar tudi ubije telička in kdor je mladega telička videl s lepimi očmi, je ravno tako lep. Ne smemo biti čist mediokriteti. Kot sem v nekem intervjuju napisal, zadnjič nedeljskem dnevniku, ko so me ravno zaradi lova, sem povedal, kaj se je meni zgodilo. Ko je kolegica v gledališču zvedela, da sem lovec, je prišla, smo se srečala v gledališču, rekla, ja, Boris, res pa ti pri meni vse zgubil, kako moraš tisto srnico, ki ima take lepe oči, ustreliti. Jo pa gledam, bilo je v zimskem času, bila v enem dragocenem krznu, ki se mu reče brajčvanc, ženske to vejo, je najdražje krzno. Pridobijo ga pa tako, to so jančki, ki ne smejo biti rojeni, pač pa ga pri živem telesu matere izrežejo in to mati brez narkoze. Šele potem mater ubijejo. A veste, ta ista ženska je imela rada teleči izrezek, je nosila tak plašč, zgražala se pa nad mater. Pomen zlobe sem, ko sem imel nedolgo tega srečo spoznati tudi soprogo Borisa Kralja, sem pomagal prijazni njegovi ženi pri oblačenju in uganite, v kaj se je oblekla. Nadalovci so zanimivi ljudje. Boris, v katastrofalno obleko in verjemite, da jo nisem jo skupil. Boris, ti si najbrž človek, ki ne bi potrdil stare slovenske, pa ne samo slovenske misli, da je politika, no, karkoli že, ali misli drugače. Je politika kurva ali ni? Kako govorimo, ja, politika je kurva. In to največja. Noben drug ne more biti taka kurva. In ne nas učijo karkoli, kako je bilo in nažalost tako bo. Najbrž veste, da je slovenski igralec Boris Kralj že leta 1971 pa 1975 bil pravzaprav predviden za Borštnikovo nagrado, namenili so mu jo, obakrat jo je odklonil, potem je odklonil še eno nagrado v Nišu,
Boris, ali misliš, da je mogoče karkoli pametnega doseči s takšnim protestom? Na vsezadnje je bil tudi to tvoj protest, da si obrnil hrbet slovenskemu gledališču. Na vsezadnje morda v nekem smislu tudi spominu na tvojega oboževanega prijatelja in na našega slovenskega starosto, slovenskega igralca Staneta Severja. Misliš, da si dosegel s tem svoj namen? S Stanetom Severjem sta si delila v slovenski drami garderobo, pa tudi ideje, kolikor ve. Ja, namena nisem dosegel, vendar moj namen je bil, da bi nekaj dosegel. Namreč jaz sem nagrado odklonil, tudi pisalo v časopisu, odklanjam nagrado, ker se ne strinjam s kulturno politiko. Jaz sem bil prepričan, da se bo našel vsaj edini novinar, ki bo prišel vprašati me, tovariš Kralj, zakaj pa ste to naredil? Vendar blokada v tistih časih je bila tako popolna, da niti enega novinarja niso spustili k meni. No, če gledam z tega stališča, nisem dosegel namena. Če pa gledam z stališča svoje pokončne hrbtenice, kljub temu, da sem postal statist, po tistem, kar sem tebe preprašal, sem pa vendar dosegel svoje. Jaz imam zelo poškodovano hrbtenico, ko se je v gledališču dvigalo, odtrgalo in sem zletel dol in sem bil 3 mesece v bolnici. No, s to poškodovano hrbtenico bom umrl, vendar psihične hrbtenice mi pa niso zlomili in na to sem pa ponosen. Si ponosen tudi na svoj letošnji nastop v Cankarjevem domu ob podelitvi Prešernovih nagrad. Takrat si predstavljal kulturnika, umetnika z izpovedjo. Je bil to za tebe nepozaben večer? No, nepozaben večer, kako bi rekel, misliš na mojo recitacijo. Bil sem zelo vesel, da sem lahko nastopil na takem prazniku, ker zame je to še vedno praznik. In mislim, da večino Slovencev tako misli, ker jaz sem eden redkih, tako imenovanih, bom rekel, ne velikih, ampak repertoarnih igralcev, ker ne samo, da nisem nikoli dobil Prešernove nagrade, to ni hudo, ampak da niti povabljen nisem bil, da bi zdravico povedal. Z tega stališča, ko mi je dr. Capuder telefoniral 5 dni prej, da me prosi, če letos jaz nastopil, moram povedati, da sem bil počaščen. Bil sem pa razočaran, ko mi je povedal, da ne želijo zdravice, da želijo malo drugače. In kljub temu, da sem te 2 pesmi, ki sem jih potem tam povedal, sem čital, ker imam preveliko tremo in sem se bal, da bi od te treme prenehal govoriti. Z tega je bilo, kako bi rekel, po eni strani je bilo to zame zelo lepo, po eni strani pa težko. Če si pa cikal na prav je, če si cikal na to, kaj si mislim o govoru Capudra, moram jasno in glasno povedati, da se 95% strinjam. Moram povedati, če ste brali danes knjižne liste v Delu, ko neki gospod Rotar opisuje, on je bil dolgo časa v tej komisiji, na pol zagovarja te komisije, na pol pa priznava, kaj se je dogajalo, kako so se te nagrade delile, da je govoril, je povedal precej, vendar ne še vsega, ni povedal vsega. Capuder je nimel verjetno niti časa, da bi umazano perilo prav na tak praznik, vendar sem verjetno malo predolg, ampak takoj bom končal. Poznam inženirja, ki je leta in leta sedel v komisiji za nagrade. In v tistih časih so še objavljali, kdo je v komisiji, kdo pa ni. In ko je naslednjo leto, po nekaj letih, ko je bil tam noter, ko je on delil nagrade, je bilo objavljeno, da je v komisiji za to in to zvrst, ne bom povedal, kdo je, da ga bi mogoče spoznali, da ni njega več v komisiji. Ko jaz to preberem, pravim moji ženi, no, se rekel, zdaj bo pa ta nagrado dobil. Kako? Jaz se rekel, zato, ker je v komisiji, zdaj si je naredil pot pa bo.
Moja žena, veste kaj je rekla, veš kaj, si je vse lepo in prav, ampak cinik si postal. No sem rekel, v redu, greš staviti. Je rekla, staviti pa ne grem, ker je to preneumno. Če je dobil, jo je. Pravzaprav, stavo bi lahko dobil pred 19 leti ali pa malo kasneje tudi jaz. Takrat sem se z Marjanom pogovarjala in Marjan je bil ves nekako zgrožen, rekel je, 5 ali 6 let imam že oddajo v nedeljo zvečer, treba bo končati, to nihče več ne bo poslušal. Danes lahko rečemo, da ima to oddajo 24 let. In mislim, da se približuješ nekemu rekordu, ko boš lahko zapisan v Guinnessovo knjigo. Ali misliš, da si postal nekakšen slovenski obelisk, da si se s to oddajo trajno zapisal v zgodovino slovenskega naroda? Ali si popularen človek? In ali te to greje pri srčku? Nekaj bi rad rekel, Silvo. Mislim, da Guinnessova knjiga objavlja samo pametne rekorde, ne pa neumnih. Tudi neumnih. Torej, res je, 1. maja bo 25 let, kar ta oddaja traja. Moram pa povedati nekaj, da če sem skoraj prepričan, imam dokaze pismene, mamicam, vojakom, tistim punčkam, ki ne vejo, kaj bi delale zvečer, ki vzdihujejo za tisti svojimi fanti, naredil en majčken trenutek lep, potem sem dosegel svoj namen. Mislim, da je ta oddaja nekako postala naša. A si se, Silvo, kdaj vprašal, zakaj je naša na planincah sončece sije? Viš, pa ni nobena kakšna velika filozofija, ampak naša je, iskrena, naša, vaša, moja, in mislim, da je prav zaradi tega obstala oddaja. Hotel sem pa povedati še nekaj drugega, oziroma Silvo da skus tlele nekaj sprašuje, pa nas nekaj maltretira. Ja. A lahko jaz zdaj Silvo da nekaj vprašam, lahko? Silvo, imaš kaj Mark? Hotel sem pa povedati, da je Dolenc rekel Gorencu, je rekel, veš, Francl, ali ti nekaj mora povedati, da so carinike z Hudiča zadnje cajte. Ali ti tle v Aržetke najdejo 10 mark, ali ti kamižolo vzamejo. Pa je rekel Gorenc, tega res, a se zmerej. Se zmerej. Prav, v kufrčke te najdejo 100 mark, a ti kufrček vzamejo. Rekel Gorenc, a res, a se zmerej. Se zmerej. V avtomobili te 1000 mark najdejo, a ti avtomobil vzamejo. A res, a se zmerej. Mica, pensem, jutri greva gor čez Hmaleju, da bo švercava 500 mark. Kje prav? Na sep. Kaj pa če najdejo, Francl? Si to sem mislil. Ja. Torej, če bi jaz imel svojega brata, če sem ga prej kot lažnivca, moram zdaj pa kot skromneža. Ta oddaja res gre toliko let in če bo 25 let dosegla, bo to oddaja pa je, po nekih podatkih, najdaljša oddaja v Evropi. 25 let redko, oziroma nobena oddaja ni zdržala. To je preskromen. Kar se pa obeliska tiče, bi pa to rekel. V Guinnessovo knjigo bo prišel. Obelisk pa ne more več se hodič tako suh, da nimaš na njega kaj splesati. Kar se tiče teh oddaj, bi treba upozoriti spoštovano publiko,
da nas je tu še nekaj, ki računamo za rekorde, recimo gospod Kopitar, pa seveda gospod Janšek, vsaj 24-25 let bomo pa zdržali, ne boj. Da vidim, Marjan... Smrkovci, da. Zanima me, če si ohranil še kaj veščine iz obdobja, ko si vodil razne kvize. Predvsem me zanima, če znaš kratko odgovarjati na vprašanja. Postavil ti bom nekaj vprašanj. Prosim. Ali je res, Marjan Kralj, da imate doma želvo, kavko in psa? Da. Ali je res, da ste bili prvi cerkniški otrok, ki se je rodil v Ljubljani? Da. Ali še vedno igrate enkrat na teden doma bridge? Da. Ste bili res član znamenitega odra 57? Da. Bravo, Marjan. 10 točk. Takole, pravzaprav na pragu tega klepeta še nekaj butastih vprašanj bom postavil. Dajmo prisluhnimo temu človeku, ki nikoli ni mogel zaradi okvare, zaradi barvne slepote postati pilot. Prisluhnimo mu, kako igra, kadar igra suvereno, samostojno in individualno. Dominik Vrh.
Bravo Dominik, bravo. Ne čudim se, da se pravzaprav da mnogi ljudje hodijo v cerkev v Stranjah, predvsem zato, ker ti igraš na koru. Mnogi ljudi si za te iste naredil verne, strpno verne ljudi. Celo nekoč je igral, ko sem se jaz pogovarjal s pametnimi ljudmi v tisti cerkvi, blago tebi, benigno igraš. Jaz razmišljam naprej, razmišljam o kraljevi družini, razmišljam o očetu, ki sta ga fanta izgubila v Dachavu, pravzaprav niti ne veste natančno, kje je ostal, ali je ostal kje v Sovjetski zvezi. Razmišljam o tem, da je bila tudi njuna mati, gledališka igralka. Razmišljam o vsem mogočem. Razmišljam o tem, kako je Boris Kralj začel svojo poklicno odrsko pot v vlogi Maksa v Cankarjevem kralju na Betajnovi. Razmišljam o tem, kako razmišlja tak človek o koncu. Ali verjame v reinkarnacijo, v možnost, da je nekoč že nekaj bil, da je že živel v nekakšni podobi, ali ostaja dosledno rimokatoliško zasukan in verjame v posmrtno življenje. Kaj bo potem, ko ne bo več to, kar je po tvojem, Boris Kralj? Kaj bo, ne vem. Res je, da sem miren človek, tega se ne sramujem. Res pa je tudi, da me misel na reinkarnacijo zelo privlači. No, pa da ne bi šli predaleč, bom rekel takole, če bi se kot reinkarniranec še enkrat vrnil na to zemljo, potem bi hotel biti, vzemite to kot šalo, pes pri Borisu Kralju. To, kar je povedal, seveda ni tesno povezano z reinkarnacijo, slišal pa sem, novinarji marsikaj slišimo in od tega pogosto stvari so resnica. Slišal sem, da so nekoč vprašali Janeska, Marjanovega sina, kaj bo, ko bo velik, on pa rekel, ko bom velik, bo Marjan Kralj. Je to res? Torej, moj sin ima sploh take, to je res, Silvo, to je res, ja. Recimo prva njegova taka iskrica je bila, ko je bil star 6 let in sva ga mama in moja malenkost sva ga peljala v šolo in sva ga čakala 2 uri, da je prišel prvič iz 1. razreda iz šole ven in sva rekla, Janez, kako je bilo? Pa je rekel, krasno, ampak zakaj je treba jutri še enkrat jeti? Prosim, ali ti kdaj reče sin, ti, ki si tak svetovljan, ki si tak toležilec tisočenih slovenskih src, moških in žensk, ali ti kdaj reče fotar, vse ti v bistvu mladine sploh ne razumeš, vse ti si se najbolj rodil 25 ali 30 let prekmalu, ali pravi vsa čast si, nas imaš v dan, razumeš nas? Moram povedati nekaj, da je moj sin pameten. Ne vem, kje se vzel, ampak pameten je. S takimi stvarmi se ne ubada. Moram ti povedati, Silvo, nekaj, ena taka luštna. Bil je že 6 mesecev v Varaždinu pri vojakih in potem jasno, jaz sem bil vsake 14 dni sem bil tam pred kasarno in sem ga čakal, zelo se razumeva s sinom. In enkrat po pol leta je prišel ven in še nekdo z njim. In prav, fotar, daj še za tega reči, da je tvoj dečak. Tega bova ven z kasarne dobila. So rekel, seveda, ja, je to moj dečak, se tega ime, tako je povedal, ne. Ta fant, ta njegov prijatelj, me pa gleda, pa prav, poslušajte, niste vi Marjan Kralj? Se rekel, sem. Prav,
ti pa rava, Janez, ti pa še nisi povedal. Mi pa pisarmo Marjanu Kralju vsake 14 dni, pa nisem mogel to urediti. Skratka, hočem povedati nekaj, da se Janez nikoli ni pohvalil, kakšnega slabega očeta. Se to je pa ne molčal. Gospe in gospodje, še teh nekaj minut, kolikor si bomo vzeli časa, da vas pripeljemo do praga tega pogovora, predlagam, da pa Marjan, moj krasen kolega, in Boris, moj spoštovani kolega, s tem, da mislite nič manj spoštovan, od slej naprej pa do konca govorite samo o notranskem narečju. Mi pa se bomo trudili, da vaju bomo razumeli. Boris, takole reciva. Dobil si Borštnikov prstan za leto 1990 za življenjsko delo. Zdaj me zanima, katerega prstana si bolj vesel. Ali poročnega, ali Borštnikovega. Mislim se, kar se češ, čeprav je moja baba od Hudiča, imam že zmeraj raj tistega, ki ga ona nosi, pa ki ga jaz imam v ladnici spravljenega, kakor tistega, ki je 5-krat težji, pa nosi tudi čast za sabo. Tle bi povedal o časti tisto, kar je Linkart napisal, ali čast je en fovš denar. Koliko ljudi se je zbralo na podelitvi Borštnikovega prstana, najbrž mnogo prijateljev. Vsi so ti po stari slovenski navadi od vsega srca privoščili. Vsi so mislili, da si ti tisti najbolj zaslužni za ta prstan. Nihče si ni želel te časti. Govorim na rekovaj. Ali si srečal več prijateljev tistega dne na podelitvi, ali prihaja več pravih prijateljev v tvojo brunarico na Notranskem, v tvojo osamo, tam si nekje 5 kilometrov daleč od prve hiše, med drevesi, puščavnik, kot da si se odpovedal svetu in ljudem v njem. Ali prihajajo do tebe prijatelji? Imaš kaj pravih prijateljev? No, najprvo bi rekel tisto na Borštnikovem srečanju. Sej so res še čestitali, ampak se jim uvažati nisem videl. Vem pa, da so vse fige v žepe držali, ki so me roko stiskali. Kar se pa tiče prijateljstva, je pa tako. Jaz sem v življenju enega prijatelja. Če rečem prijatelja, mislim brez vseh zavor, brez vseh preprek, to je bil pokojni Stane Sever. Danes prijatelja v tem smislu ne imam več. Vendar tisti ljudje, ki k mene hodijo čez poletje, pomlad, v jesen, ki sem tam dol, tiste moje barake, to so čisto preproste ljudje, ki bi jih prav lahko imel za take prijatelje, kot sem imel Severja, pa vendar, ki enkrat tacga imaš, se verjetno srce za druge poseši. Zelo lepo povedano. Strpno čakam tvoje notranske govorice, pa ti dajem iztočnico. V ljubljanskih Murglah je bila in je cela vrsta pametnih mož, politikov, uglednikov in tako naprej. Mnogi med njimi, ko izgubijo funkcijo, zapustijo Murgle, izženejo jih. Neki Marjan Kralj pa tam kar ostaja, kljub temu, da je že v penziji. Delanc, pa kuče so prišli za mano v Murge. Sem bil izpretan. Hočem pa povedati nekaj, da najn prijatelj Frank z Cirkence, polpismen, bil pa fešvar. Je prišel v Ljubljano, pa je rekel, gospod, kje pa te izvršil svet? Naša vlada, kaj je tle?
Pa je rekel Ljubljančan, na oni strani. Pa je rekel Frank, a res, včasih je bil na naš. Pa prav Miličnik, prav, poslušajte, dajte namirno, Ada, da boste zdaj bicikl postavil tle na skupščino, vendar prihajajo noter poslanci. Pa je rekel Frank, a tako, pa ga bom pa še zaklenil. Pravzaprav všeč je, da si tako prijazen do starih vicev, ki smo jih že vsi pozabili. S tem zvezi, Skleroza je najlepša bolezen. Da. Veš, kaj se čudi pri tebi? Pravzaprav ti zelo malo zanjem. Zdaj, ko si prišel zrela leta, ko si šel v penzijo, ko bi človek pričakoval, da se boš umiril, zresnil, zdaj na stara leta si se pa začel strokovno ukvarjati s humorjem pri Mopečavi. Kako to? Torej, veš, Boris ima... So v domu manjka. Ima neko lepo obrazložitev. Nekaj moramo početi. Tudi jaz sem... Danes smo... 29, ne? 28. Jutri bo leto dni, kar sem v penzionu. Jutri, 1. marca, lansko leto, sem šel v penzijo, pokoj, in nekaj moramo delati. No, z Mopečavom delam zdaj že 8 let, 9 let. Kljub temu, da sva s Formacijem delala že pri odru 57. To se pravi 57. leta. Takrat je Formacij bil še zelo začetnik. Prosti, kdo je to v Formacji? Koga misliš? Hvala lepa. Hvala lepa. No, skratka, to še nekaj delam svojo oddajo in ti moram povedati nekaj, Silvo. Ne vem, če vi veste, če vsi veste, mnogi izmed vas vedo, da prihaja za nami neka taka velika generacija. Med njimi nosi zastavo prav Sito. Tale naš prijatelj. Prav gotovo. Prosim. Ja, če se nehal. Ali smo se zmenili, da ne bomo dolgi? Če se nehal, pa jaz Silvota nekaj vprašal. Zakaj se ti Marjana prej vprašal, zakaj ne šel v Hollywood igrat? Zakaj pa mene tega ne vprašaš? Pa ne treba vprašati po notranjsku, ker po gorinjsku prišli. Vprašam. Veš, zakaj Boris te ne vprašam? Zato, ker sem pravzaprav del odgovora že povedal, da so v svetu ljudje tvojih let, igralci, najbolj izpovedno močni in da so pravzaprav najbolj iskani. In bolj, ko te gledam, srečujem in videvam, bolj, ko se umikaš v gost, se mi zdi, da se vendarle nehote tudi vse odločneje vračaš, pa če to priznaš ali ne. In zdi se mi, da bo prišel nekega dne dan, ko boš spet obsijan z odrskimi očmi in našo pozornostjo in hvaležnostjo. Mislim, da ne, Silvo. To je zadnjo, kar povem zdaj v dialekti. Na oder se ne bom vrnil, mogoče v film, ampak v Hollywood pa tudi ne bom šel. Sem za Italijane enkrat snemal eno nadaljevanko, pa so me djale, ja, vi, gospod kralj, bi pa lahko v Hollywoodu nastopali. Sem rekel, sej bi, ampak angleško ne znam. Angleško ne znate, ja, pa res ne morete. Jaz rekel, ampak jaz vem za rešitev, veste, kakšno? Sem djal, veste, jaz si že dolgo želim, da bi mrtvaka igral. V druge bi me prenašali, kaj okoli, pa slikali od zgore, od zdole, od spredi, od zad, kakor čte, glavno vi mi en solde dajte. Pa so djale, ja, gospod kralj, če bo kdaj kakšen tak scenarij napisal, vas bomo pa povabili.
stopam koderske zavesi in špicentu dajem znak, da bo treba vsak čas zaveso spustiti. Ampak zdaj, kako ne razmišljam drugače kot zaprisežen Slovenec, pa naj mi kdo to zameri ali ne. Kako naj bom vesel tega, da častitljivo spoštuje tudi Marjan Kralj, naj tonalico, ki jo ima še vedno doma, mislim. Vesel sem tega, tudi sam sem že poskušal igrati na ta instrument in zdaj za konec, za hvala v tem pogovoru, bom postavil eno vprašanje v slovenstvu. Prijatelja, kaj pričakujete zdaj v prihodnosti od te naše prihodnosti, od našega slovenstva, kaj se nam obeta? Koliko Slovenci, koliko državotvorni ljudje ali koliko zbegani posamezniki bomo postali? Kako prenaša to vajin vajina čustva in vajino srce? Marjan Kralj. Hotel bi povedati samo eno. Verjamem v ta naš rod slovenski. Zares verjamem. Ga imam rad. In če majčkeno Silvo presedlava zdajle na najno področje, na radijsko področje, me ni strah za obstoj našega naroda, dokler bomo imeli take ljudi, kot si ti, naš prijatelj, tole Kopitar, in vsi vi, ki ste nocoj prišli, da bi poslušali neumnosti. No. Jaz pa pričakujem samostojno Slovenijo, v kateri bi ljudje živeli pošteno, svobodno, z dobroto, z ljubeznijo, državo, v kateri bi bilo našim otrokom, ne mislim samo mojim, vsaj našim otrokom, veliko boljše, kot je bilo moje generacije. Pravijo, da smo ob vsem ostalem, ob vsej pridnosti, trmic, pa tudi pameti, Slovenci tudi narod pesnikov. Malo jih je med nami, ki niso vsaj kdaj v življenju pisali pesmi. Precej jih je, ki so te pesmi tudi izdali. In med temi v zadnjem času, ki so izdali svoje pesmi, je tudi Boris Kralj. Moral sem se precej potruditi, da sem ga nagovoril, da je nekaj primerkov prinesel nocoj s seboj. Če bo do te pesmi kakorkoli koga vznemirjale, našel jih bo v tem prostoru. Boris, tebe pa sprašujem, morda rahlo presenečenje, katera slovenska, prava slovenska pesem ti najglobje seže v srce, kadar jo zaslišiš takole v štari, ko jo zapojejo Slovenci? Misliš Peta? Da. Peta pesem. Težko bi se odločil, veliko jih je. Vse koroške so mi zelo všeč. Potem je nekaj, ki mi notranjci pravimo, da so notranjske. Med njimi posebno ena, ker pa nimam pevskega daru toliko razvidela, vam je ne morem zapeti. Pa recimo te, ki jih Slovenci najpogosteje pojemo. Kaj ti je ljubica, da si tak žalosten? Kaj ti je, da čmeni srce meni? Mogoče ta. Vesel sem bil pogovor z vami, predlagam, da da piko na i Dominik Krt z eno od pesmi, ki pa jih bomo mi skušali nekaj dodati, svoje pevske sposobnosti in nesposobnosti. Dominik, na vrsti si, vsem ostalim in vama najlepša hvala za pogovor.
oblekla. Saj to je bil ko sam si, ko je vse za tabo, ko žalost že prelivaš sivo mamo, ko sreča v poli plod zori, ko senca soncu lesk deli, je čas, da greš. Pogumno usmeri svoj korak, da stopi čez poslednji prag. Na zdravje vsem. Jaz bi se v imenu Kristine Repanšek in tudi mislim, da tudi v vašem imenu vsem izvajalcem, tako gospodu Borisu Kralju, Marjanu Kralju, Silu Dečku, Dominiku Krtu, lepo zahvalil za ta lep večer in upamo, da se bomo še videli. Kjer smo pa letos v letu po 400 obletnici Jakoba Galusa, smo vas skupaj z akademskim grafikom, ki so med nami Črnomirjem Frelikom, poklonili te koledarje z grafikami in CD ploščo Galusa. Bolje tako govoriš, da bi lahko v radiju pil. Pa zakva se, ko se je tresel, veste, ja. Hvala lepa, hvala, hvala. Poslušaj, zdaj je konc, ne? A veda, a je konc? Ne. Lahko je nov začetek? Še bolje se je rekel, je pa lahko. Ti pa tih bo. Super, pa še kaj povej. No reč kaj. Poglej, tamle me gospa ne pogleda. Gospa, pa kje ste vi? Pred 25 leti. Meni so neskončno všeč. Te lepe stvari si pa je lepo sprovociral prej, govorita po notranjsko. Sam jaz ne vem, če smo na Gorenjskem dobrodošli. Najbolj me moti to, če se recimo moj nečak, drugi nečak, piše Gorenc, pa je doma iz Zraka pri Krškem. Ali pa če se moja kolegica piše Dolenc, je pa doma iz Kamenka, Nataša. To je grozljivo, to je grozljivo. So mi pa všeč te šale na račun naših ljudi, ki lepo po domače povejo, recimo na Dolenskem, sta šla Micka pa Francel v koruzo. Tam ne slišijo več. Ne slišijo. Francel pa Micka sta šla v koruzo. Nekaj dela. Pa je rekel Francel, Micka, nekaj šelesti. Pa je rekla Micka, nič ne šelesti, ti ne moreš.
Vse sem čakal, da pride. Pa tako? Je šla Marčela tožiti Tonina, ki je pa silil. Za Tonina je strahotno slabo kazalo. Je oprl ono vrdulco, eno je vzel umno bahastvo in je rekel, gospod sodnik, kako bi mogel s tem nekaj narediti. Pa jete, je mejhno, pa je rekla Marčela, ne smojte verjeti, ta stvar se ne frfuni. Je pol za njega še zmeraj krdu slabo kazalo. Je vzel advokat, uno stvar v roke. In je rekel, gospod sodnik, pa jete, s tem ne bi mogel nič narediti. Ker je rekel Tonin, jen bova pravdo zgubila. A to pa ja. Ja, seveda, to je bilo predvideno že v prvotni zamisli, pa ker smo danes sledili predvsem na vdihu improvizaciji, sem zavestno izpustil to, brez česa si pravzaprav zdi bogokletno izpustiti Borisa Kralja iz prostora. Predlagam, da nas navduši slovensko zdravljico. Potem pa naj prevzame besedo Gostilna Repanček. Z veseljem vam to povem, ker je to pesem, ki sem jo največkrat življenju povedal, po mojih izračunih preko 800-krat. Ne bi se sam silil, ker je pa gospod tamle nekako zaprosil, se ne bo dolgo 3 minute. Pa mogoče je prav, da si jo obudimo zaradi ene stvari, zaradi tega, ker je postala naša himna. To je sicer zelo lepo, vendar bojim se, da bo s časoma smisel te pesmi, besedilo, da bo zbledelo. In vendar zato mislim, da bo treba to zdravico igralci, ki prihajajo za mano, da jo bojo morali večkrat in večkrat ponavljati. Torej, Prešernova zdravica. Prijatelji, odrodile so trte, vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi v potrtih prsih, up budi. Komu napred veselo zdravico, bratje, če bo zapet? Bog našo nam deželo. Bog živi ves slovenski svet. Brate, vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Sovražnike z oblakov rodu naj našga trešči grom. Prost, ko je bil v Očaku,
naprej naj bo Slovencev dom. Naj zdrobenih rokes izpone, ki jih še teže. Edinost, sreča, sprava, k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo. Da oblast in z njo čast, ko pred, spet naša bosta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe, žlahtne rožice, ni take je mladenke, ko naše je krvi dekle, naj sinov, zarod nov iz vas, bo strah sovražnikov. Na Nemči, zdaj se pije zdravica vaša, pi na šup. Ljubezni domačije nobenej vam ne usmrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Živelej vsi narodi, ki hrebene dočakat dan, da koder sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Derojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. Nazadnje še prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Tukaj dni naj živi Bog, kar nas dobrih je ljudi. No.
Gracias.